Sistem opozarjanja na spremembo voznega pasu uporablja posebno kamero in vas opozori, če nenamerno prečkate prekinjeno ali neprekinjeno črto na cesti brez uporabe smerokazov. Zaslišali boste zvočno opozorilo, kazalnik črte, ki ste jo prečkali ob strani vozila, pa se na instrumentni plošči obarva rdeče. Sistem je vklopljen pri vožnji, ki je hitrejša od 70 km na uro, in če so zaznane črte. Vklopi se prek večfunkcijskega zaslona.